Zdravo in dobrodošli v Lidlovi vitalnici. Za tiste, ki se še ne poznamo, moje ime je Anže Avbelj in danes bomo govorili o fitnesu. Natančneje, kako se sploh lotiti fitnesa kot čisti začetnik. Prepričan sem, da vas je že veliko razmišljalo o tem, da bi se vpisali v fitnes, začeli migati, ampak enostavno ne veste, kako sploh začeti. Vsi vemo, da je to nujno za naše zdravje, dobro počutje in v končni fazi tudi samo podobo. Začnemo čisto na začetku pri pripravi športne opreme. Kaj rabimo sabo? Brisačo, podobna športna oblačila, čisto športno obutev, vodo in pa velikovinski šejk za regeneracijo po vadbi. Vado vedno pričnemo z ogrevanjem nekje 5 do 10 minut na eni izmed kardio naprav. Če ste prvič na tekaški stezi, začnite s hojo, tako da dobite občutek. Nadaljujemo z vajami za moč na trenažerih. Trenažeri so zares super izbira za začetnike, saj na njih ne moremo narediti kakšne večje napake. Izberete po en trenažer, eno vajo za vsako večjo mišično skupino. Na vsakem trenažeru naredimo nekje 10 kontroliranih ponovitev. In pa, ker enkrat ni nobenkrat, vsako vajo ponovimo 3-krat. Vadbo moči zaključite z nekje 20 minut kardio vadbe z merne intenzivnosti. Šejk po vadbi si lahko pripravimo tudi sami. In nič skrbeti, če so tudi vaše banane nekoliko rjave, se bo zato šejk še bolj sladek. Zraven pa dodamo še nekaj žlic velikovinskega praška. No, danes smo si pogledali, kako sploh začeti s fitnesom. Tega scenarija se držite nekje 4 do 6 tednov in verjamte mi, po tem času se boste bolj počutili, obseg pa bo mogoče malo manjši in pa predvsem boste hoteli več. Takrat pa vam pripravim nova navodila. Ostanite zdravi in ostanite fit.